Odločitve so tiste, ki kreirajo naša življenja. V oddaji Klepet ob kavi predstavljamo rubriko Dobra odločitev. Boljše izbire za boljše življenje. Hvaležno pozdravljeni, ne novo leto, pa nova sezona, pa nov mesec, pa ponedeljek. Vsak dan je priložnost za nek nov začetek, za nekaj novega, nekaj svežega, nekaj, kar je povezano z rastjo. Kajti že dolgo nazaj, ko sem se izobraževala, kaj je bilo takrat? Ja, za učiteljico joge, to je že kar nekaj let nazaj, tak mi je bil všeč stavek, ki ga je povedal Blaž Bertoncelj, učitelj, in sicer je zapisal na tablo: edina konstanta v življenju je sprememba. In spremembe se ves čas dogajamo in tukaj pride do enega takega udarca takrat, kadar se želimo oklepati vsega tega, kar je ta trenutek tukaj in zdaj. Vseh teh ljudi, teh okoliščin, vsega, kar nas obdaja, kajti vedno znova se moramo soočati s spremembo. Zdaj pa kakšna ta sprememba bo, je pa seveda odvisno od nas. Danes bomo govorili o alkimiji. Mogoče ste prebrali tudi sami Alkimista, ena taka kar precej znana knjiga, ki pride v roke mnogih ljudi, ki želijo malce se začeti ukvarjati sabo. V mojo družbo pa prihaja, ni alkimist, ve pa veliko povedati o življenju in o transformacijah. Gospod Stjepan Palajsa prihaja v mojo družbo. Kaj bova filozofirala? No, jo že vidim. Kar naprej, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, pozdravljeni. Živijo, pozdravljeni. Kar izvolite, jaz sem vam pripravila čaj, bo v redu? V redu, hvala. Kaj ste kavo pričakval, ne? Ja, lepet ob kavi pa kava bi se prijavila. Ja, lejte, sva že v tem procesu samih sprememb, pa ne? Ja. Danes bova govorila o alkimiji, hkrati pa tudi o transformaciji. Zdaj, alkimija ponavadi vidimo samo tisto, ko se neka tam ničkovina spremeni v zlato, pa to si želimo, pa je mogoče, pa ni mogoče. Skratka, filozofiranje okrog tega je neomejeno. Ja, vsi bi si mi malo hoteli to, da lahko nekaj načaramo in imamo, vzamemo kos železa in ga pretvorimo v zlato in čez noč pravzaprav obogatimo. Tukaj je, govori se o procesu bogatenja, ampak alkimija je filozofija transformacije ne svinca v zlato konkretnega, ampak svinčnega človeka v zlatega človeka. Surovega, takega grobega človeka, nevedneža pravzaprav, v enega filozofa, modreca. Tako da tukaj bi govorili predvsem o tem aspektu alkimija kot filozofija in seveda, to je ključna tudi psihologija, kot normalno tisto, kar se transformira, je pravzaprav naša psiha. Duh je konstanten, duh je nekako stabilen. Psiha je tista, ki dela težave, ki dela probleme in pravzaprav tisto, kar moramo spoznati in kar moramo povezati z duhom. Tako da lahko govorimo o filozofiji transformacije. Transformacija, ki je potrebna povsod. V našem vsakdanjem življenju človek ni bitje, ki se je rodilo, samo tukaj in potem celo življenje bomo takšni. Ne vem, če ste prebrali mojo knjigo Kako živeti v obilju, ampak opisujem ta proces ne toliko mogoče kot transformacija, ampak kot osvobajanje, ker pravzaprav, ko začneš stvari spuščati v življenju, v smislu, da začneš prakticirati tudi nenavezanost, da se ne oklepaš tega, kar trenutno imaš, da ja ne pridejo kakšne spremembe, se potem zares počutiš osvobojenega, ko vse skupaj spustiš in vidiš, da je pa vendarle vredno zaupati v proces življenja. To je zanimivo pravzaprav. Jung, na primer, v alkemiji govori in je odkril skozi alkemijo ta proces individuacije. Spremembe, neprestane spremembe in pravi, prvo se začne s fazo, črno fazo, nigredo. To pomeni, stari človek, star sistem, miselni procesi, vsi morajo umreti, morajo se razpasti, morajo se razkosati enostavno. Mora se človek osvoboditi vsega tistega starega, kar ga ovira en odnos človeški v zakonu, ko se dva poročita enostavno, morata začeti na novo, pozabiti na staro, mora se enostavno propasto in potem se osvoboditi vsega tistega, na kar smo bili navezani. In malo po malo se gradi en globlji, močnejši odnos, v katerega se neprestano
vlaga. Tako da alkimija zahteva pravzaprav žrtvovanje enega dela sebe. Nekaj mora izgoreti, transformirati se, da bi dobili novo kvaliteto, nov način življenja, nove odnose, vse, ker to nam, to nas že lahko nauči. Ogromno, samo to, da se zapomnimo, da je potrebna transformacija v odnosih, neprestana izgradnja, sprememba in kvalitativno, da se izboljšuje. Zato je potrebno žrtvovati ne samo svoja stališča stara, če imamo trdna, jasna, potem da, ohraniti to. Ker pravi, da vse tisto odpadne, kar ne drži, kar enostavno ne more nas spremljati več skozi življenje, kar je zastarelo. Tako. V knjigi sem govorila ravno o tem, kako je treba spustiti vlogo žrtve. Se mi zdi, da je vse prvi odnos, ki je najpomembnejši odnos, je odnos samim sabo, kaj ne da? Prvo, samim sabo smo skozi celo življenje. In ko gledam ljudi, s kakšnimi izzivi se soočajo v življenju, tudi na dogodkih, povsod zmeraj, ki se ljudje odprejo, kar je seveda prav, da se odprejo in da povedo. Veliko ljudi je v vlogi žrtve in takrat, kadar si v vlogi žrtve, uporabljaš krasna orodja pritoževanja, upravičevanja, obtoževanja in obsojanja na koncu koncev tudi. Kadar ostaneš v neki vlogi žrtve, se tudi ne premakneš naprej, ne moreš omogočiti dobrim transformacijam v življenju. Se pravi, mora zgoreti ta vloga, vloga žrtve. Ja. To je zanimivo, ker na primer Jung prav o tem veliko govori. To je samo znak, da je človek ni zrel, ni dozorel, ni od znotraj se zgodilo nič, da je ostal otrok. In veliko ljudi ostane otrok celo življenje. Ampak v tistem negativnem smislu, infantilen, ni te spremembe, hoče ostati ves čas na nivoju zadovoljstva, igre, pravzaprav. Igramo se in to hočemo celo življenje, ker to nam prinaša zadovoljstvo, ne zahteva nobene odgovornosti, nobenega požrtvovalnosti, odpovedovanja od sebe. Enostavno hočemo ostati otroci. Sindrom Petra Pana, ampak v tistem negativnem smislu. To pomeni, potrebno je enostavno zaključiti eno fazo in nadaljevati z drugo, ampak to je, že mora biti faza odraslosti, zrelosti, oziroma to je tisto, kar dosežemo. Zaradi tega imamo pri 30-ih, 40-ih, pa do konca življenja, ene otročja razmišljanja, zahteve in odnos do življenja. In to ne, iz te moke ne bo kruha, ne? Še nekaj me zanima, ko smo ravno pri moki pa pri kruhu, a ne? Poglejmo ta svet, sistem, po katerem trenutno živimo, izobraževalni sistem, sistem, ne vem, sodišča, ves ta sistem. Sistem, ki določa neke okvirje našega življenja in tako naprej. In gospodarski sistem, in ekonomski, pa denar, pa vse te ostale zadeve. Vsi mi si želimo že nekaj novega, nekaj svežega, nekaj drugačnega, kjer bodo moralna načela mogoče bolj pomembna, kot pa tisti zakoni po 365. členu tretjega odstavka. Govorili ste o tem, da se mora najprej, preden zgradimo nekaj novega, porušiti staro. In če pogledamo v zadnjem času, vedno več je nekih naravnih katastrof. Ali nam tudi narava na takšen način sporoča, rušim vas, kajti čas je, da zgradite nekaj novega? Glejte, jaz se ne bi mogoče spuščal v to, kaj narava, kako načrtuje, kako misli, enostavno, ker vedno je skozi zgodovino se je kazalo, da stari sistemi, ko več ne gradijo človeka. To je zanimivo opazovati skozi zgodovino, ker to je tudi tema, na primer zgodovina, tema naših raziskav v okviru društva Nova Akropola, je ta, da sistem, ko degradira, propada, oddalji se od ideje. Oddalje se od tiste človeške ideje. Tako da, koliko ta današnji sistem gradi človeka, toliko bo dolgo živel, se mi zdi. In obratno, koliko oddalji človeka od človeka, koliko ga pakne v eno strahove, v nesmislu življenja, toliko bo tudi, ajmo reči, narava poskrbela. Ker, na primer, alkimiji narava ni samo narava tako, kot si jo mi zamišljamo. Narava je inteligentna, ker narava je v alkemiji odraz, izraz ene božanske realnosti. To je obraz, Božji pravi, ki potrebuje in ki skrbi in bedi
nad vsemi procesi v tej naravi, v sebi. In zaradi tega alkimija pravzaprav je tisti proces, ki je v človeku, nanaša se predvsem na človeka. Na človeka. Na človeka, to pomeni, sistemi so tisto, s čim se ne ukvarja alkimija. Meta Vrhunc je tako dobro povedala, biodinamičarka, Štajnerjevo zapuščino tukaj v Sloveniji tudi širi in je dobro rekla, je rekla, človeštvo nima prihodnosti, posameznik pa jo ima. Mislim, da ima in posameznik in človeštvo, ker človeštvo ima svoj smoter cilj, nekam pelje vse skupaj. Ampak mi bi radi neke velike spremembe, pa kaj, da bi bili ljudje bolj mirni, pa ne vem kaj še vse, a pri vse pa tega, jaz se pa kar strinjam s tem, da bodi ti sprememba v svetu, ne? Boš pri sebi začeti, ne? Jasno, tukaj moramo začeti. In to je tisto, kar sem hotel s to temo alkimija nekako poudariti. To so notranji procesi. Kaj to pomeni? Da nima, vsi imamo enake možnosti, v drugačnih smo okoliščinah, ampak vsi imamo notranje življenje, vsi imamo sposobnost gledanja, opazovanja, razmišljanja, čutenja. In če meni en cvet majhen, ki ga najdem na livadi, vidim, opazujem, voham in mi prinese notranje zadovoljstvo nekaj, čutim en misterij, ki je v njemu, ki je v zadju, nekaj velikega, to je ena ura, če sem s tem cvetom, enega izpolnjenega življenja. To je nekaj, kar je narava ustvarila, ker je smiselno ustvarjeno, to mi lahko da smisel. Se pravi, je več kot le cvet. Več kot le cvet. Mm-hmm. Ena stavba, denar in tako naprej, neke bogatstvo samo ali položaj in tako naprej, ne more mi tega, lahko mi prinese. In vam ne, mogoče pa kjermo drugmo. Odvisno, kako instantno bo to. Da, zunanji svet lahko prinese zadovoljstvo. To da notranji svet prinese izpolnitev. In če nismo izpolnjeni znotraj, nobena zunanja stvar ne more zapolniti notranje naše stanje. A to je tisto, kar čutimo in kar se mi zdi, kar je najbolj važno v življenju. Lahko si zaprt, kot naprimer en Giordano Bruno 8 let v celici, pa je eno izpolnjeno življenje. Izpolnjeno življenje. No, da. Notranje se izpolnjujemo tudi vsak mesec na božanskih večerih. Dajmo pregledati, kateri so še torej drugi aktualni dogodki. Tudi vikend za dušo je že zdaj zelo, zelo blizu za ovinkom in tam, ja, kakšne transformacije se dogajajo. Prav neverjetno. Z veseljem vas torej vabimo, da se nam pridružite. Preverimo, kdaj, kje in kako. Božanski večeri so kombinacija plesnega izražanja, različnih metod samonegovanja in zvočne kopeli s kristalnimi, šamanskimi in drugimi instrumenti, s katerimi spodbujamo delovanje desne možganske polovice, saj v vsakdanjem življenju bolj ali manj uporabljamo levo. Ko ustrezno spodbudimo obe, bolje uporabljamo tudi intuicijo, instinkte, smo bolj uravnoteženi, mirni v sebi. Božanski večeri so že posebej primerni za ljudi, ki imajo zahteven tempo z veliko obveznostmi. Za ljudi, ki imajo veliko razumskega dela. Ljudi, ki se jim vedno modi in hitijo od obveznosti o obveznosti. Za ljudi, ki se zavedajo, kako pomembno je, da čas namenijo sebi, ki preveč izpolnjujejo želje in potrebe drugih, sebe pa pozabijo, pa tudi za mlade mamice in nosečnice. Vsak zadnji torek v mesecu v studiu Evijana v Trzinu, v januarju 30. ob 18. uri. Predhodne prijave so obvezne na nič 2-6200-230 ali info@klepetobkavi.si. Kaj nekomu koristijo milijoni, če je reven zdravja, reven ljubezni, reven smeha, spoštovanja? Denar ni edini, ki predstavlja merilo za revščino ali bogatstvo, a je tisti, zaradi katerega je ogromno ljudi v stresu. Celo dokazali so, da ima stres zaradi denarja na telo podoben učinek kot fizično mučenje. Izstopite iz začaranega kroga, da boste dobili občutek kontrole nad svojim življenjem in financami. Zadajte si to za leto 2018 in se udeležite januarskega celodnevnega seminarja o obilju, kjer se boste naučili ključnih tehnik in metod. Celodnevni seminar 20. januarja je namenjen predvsem procesu osebnostne osvoboditve na vseh področjih. Vabljeni na seminar obilja 20. januarja. Več informacij na www.klepetobkavi.si ali nič 2-6200-230. In še to, ne tisto, kar je tvoj poklic.
tisto, za kar si poklican bi moral delati v življenju in obstaja pot do tja. Na seminarju vam bomo pokazali in vas opremili z orodji, a prehoditi jo boste še vedno morali sami. Vljudno torej vabljeni, da se pridružite in ja, danes govorimo o alkimiji, o teh notranjih transformacijah, spremembi in ja, sprememba je edina stalnica v našem življenju nasploh. In kar ravno govorimo o alkimiji, kamen modrosti, to se večkrat ne, tudi nekaj povezuje, pa tako naprej. Dajte nam kaj malo več razložiti o tem, ker to ni sam naslov tretje alkere Harry Potterjeve knjige. Tako, ker pravzaprav alkimist ves čas išče kamen modrosti. In tisti pravzaprav, ki ne poznajo samo bistvo alkimije, iščejo ta kamen modrosti nekje zunaj. Probajo skozi določene eksperimente, opravke, v labo so opravljajo tisoč en poskus in tako naprej. Skozi določene tehnike, molitve, ker na primer laboratori pa oratori, kjer se opravljajo poskusi, pa kjer se moli, raziskuje, poglablja, meditira in tako naprej. To je sestavni del tega opusa pravzaprav alkemije in se išče kamen modrosti. Ampak pozablja se, da ni potrebno, tudi Coelho pravi, ni potrebno iti nekam daleč. Ta zaklad je tukaj. Vsi nosimo ta zaklad v nas. Kamen modrosti, kaj je? Tisti kamen pravi, koga alkemist najde, ki vse pravzaprav pretvarja v zlato. Iščejo lapis, kamen, ta alkemistični, da bi pretvorili v zlato vse, če se dotaknejo. Ampak to je modrec. Ko najdeš modrost, zaradi tega je potrebno skozi veliko odrekanja, skozi veliko napora, veliko trpljenja pravzaprav in skozi dolgo potovanje se najde alkemist, ki iskreno išče, najde kamen modrosti. Kaj to pomeni? Najde modrost. In pravi, vse, kar če se dotakne, se pretvarja v zlato. Modrec, njegove besede, njegova dejanja so zgled drugim. Zlat zgled. Tisto, kar so nam zapustili, en Jezus, on se pogosto uporablja v alkimiji kot lik, glavni lik pravzaprav alkimije, ali na vzhodu kot en Buda, njihove besede, njihove dejanja so zaklad zlato, čisto zlato množicam, potem so se zgledovali, česa so se dotaknili, kako so delali, karkoli so naredili, je bilo za druge ljudi čisto zlato. Ampak ni to tudi zavajanje, če tako pogledate. Aha, on je zdaj tam, se prav njega rabimo, tam moramo iti. A niso vsi guruji, veliki, duhovni voditelji na tem svetu prišli samo z namenom pravzaprav neke ukane, da človek pozabi, da vendarle je sam Bog in da vse že ima v sebi, da je kreator. Jasno, ker Buda zahteva, ne da mu sledijo, ker on zadnje besede so bile, to, ko jaz grem, ker so ga vprašali nam, da njegov učenec ga je vprašal, kaj bomo mi zdaj kot tebe nebo, ne? Pravi, bodite svoja lastna svetilka. Tukaj. Pravi, moje učenje bo vaša svetilka, ampak vi sami bodite svoja lastna svetilka. En Jezus ni sleditelje prosil, en Platon, tudi veliki ljudje, nikoli niso hoteli, da jim sledijo, ampak so zgled, veste, mi ne moremo enostavno, mi se zanašamo neprestano eni na druge. Ja, pa mislite, da to potrebujemo? Seveda potrebujemo, vedno potrebujemo učitelje, ampak ne tiste, ki nas vodijo kot, ki nas ženejo kot ovcem, da tako rečem, in ki nam, katerim sledimo. Vedno potrebujemo, jaz ne morem niti v matematiki nič novega odkriti, ampak da mi nekdo pokaže, potem skozi življenje potrdim, da to velja. Zaradi tega, ker ne morem iti naprej. Zaradi tega v alkimiji je vedno stari alkimist poučuje mladega. Ne da bi ta postal alkimist, da bi postal modrec, ne da bi mu sledil. Problem je, da imamo mi v današnjem svetu se nekdo, ki poučuje, reče vedno, sledi mi, jaz nosim resnico, ti sledi in boš na poti prave resnice. V alkimiji zaradi tega vedno ni ena pot enega velikega samo učitelja, veliko je teh učiteljev, ki prenašajo svojo modrost. In včasih so učitelji tudi mučitelji, a vendarle z namenom. Najlepša hvala, Stjepan Palajsa je bil v naši družbi in še kaj bomo govorili o tem, vi pa lahko novice in še kakšen posnetek preverite tudi na www.klepetobkavi.si in čim več zlata najdite v sebi, pa morate torej iskati.
da vzamemo glasbeno literaturo Elvisovo, jo zapakiramo nekako v svojo zgodbo in jo potem predstavimo v činstvu na odru.